S kitkom v svet pravljic. Radio Sora poslušate in čas je, da se potopimo v svet pravljic. V tokratni oddaji s kitkom v svet pravljic nam bo knjižničarka Polona Homec prebrala pravljico z naslovom O treh sinovih in mucku. Gre za slovensko ljudsko pravljico. Živel je oče, ki je imel 3 sinove. Ko so zrasli, jim je rekel: Pojdite po svetu, sinovi moji, in tisti, ki bo čez leto prinesel največ denarja, tisti dobi hišo. Vsakemu je spekel hlebec kruha in sinovi so odšli na pot. Starejša 2 sta svoj kruh hitro pojedla in ko ga nista imela več, sta ga gladko vzela še 3. Potem sta šla naprej, njega pa sta lačnega pustila ob poti. Fant je jokal, sam ni vedel, kaj bi, ko mu je naproti prišel mucek. Kaj tako jočeš, fant moj, je rekel. Službo iščem, pa ne vem, kam naj se obrnem. Potem pa pridi k meni, vsega boš imel dovolj. In fant je res stopil za muckom. Gresta in prideta do velike samotne hiše. Tam je fant vprašal: Kaj bom pa delal? Vsako jutro me boš umil in počesal, potem pa odnesel v zgornjo sobo. Tam imam najboljši stol, velik in z naslonjalom. Na ta stol me boš posadil, pa bo. In tako ga je fant res vsako jutro umil, počesal ga je in ga nesel na tisti stol. Celo leto ga je nosil, ko je leto minilo, pa je mucek vprašal: Dobro, kaj ti bom dal? Kaj hočeš za plačilo? Kaj vem? Oče pravi, da tisti, ki največ denarja prinese, tisti pa hišo dobi. No, potem boš dobil denarja, je rekel mucek, in fant ga je dobil toliko, da ga je komaj nesel. Največ je prislužil, a oče vseeno ni vedel, kako naj se odloči. Kaj vem, je stokal. Kaj, ko bi šli še enkrat v svet? Zdaj pojdite, da si prislužite obleko. Tisti, ki se vrne v najlepši obleki, tisti pa hišo dobi. In spet je spekel vsakemu hlebec kruha in jih poslal na pot. A vse tako kot prej. Starejša 2 sta kruh pojedla, še mlajšemu sta ga vzela in ga pustila ob poti. In ko revež ni vedel, kam naj gre, se je spet prikazal mucek. Nehaj, kaj boš jokal? Saj lahko služiš pri meni. Še 1 leto ostani, ne bo ti slabo. Kaj bom pa letos? To, kar lani, je rekel mucek, in sta šla. Potem ga je fant spet vsako jutro umil, počesal in ga nesel na njegov stol. Vse tako kot lani. Ko je bilo leto naokrog, pa je mucek dejal: In letos? Kaj bi rad, kaj ti bom dal? Oče nas je poslal po obleko. Tisti, ki prisluži najlepšo, tisti pa hišo dobi. Dobro, je rekel mucek, potem boš dobil obleko. In jo je prinesel, še polikal je, da je bila lepa, tako lepa, da lepša biti ne more. In pride fant domov, seveda njegova obleka najlepša. A oče je rekel: lahko bi ti dal bajto, zdaj bi ti jo moral dati. Ampak, kaj vem, mogoče boste raje še enkrat šli v svet. Tisti, ki bo domov pripeljal najlepšo ženo in še najbolj pametno, tistemu pa res dam tole našo bajto. In še 3. speče kruh in pošlje fante v svet. Starejša 2 tako kot prej. Svoje pojedla in onemu vzela. Ko sta ga pustila, pa je k njemu spet prišel mucek. Kaj boš jokal? Stopi z mano. Saj veš, da te vzamem v službo, je rekel. No, kaj bom pa letos? A tisto, kar lani? Vidiš, že veš, je rekel mucek. Tisto, kar
lani. In sta šla in ga je fant še eno leto umival, še eno leto česal in nosil na njegov stol. Ko je leto minilo, je Mucek dejal: Kaj reci, kaj bi rad, kaj hočeš za plačilo? Oče pravi, da dobi hišo tisti, ki pripelje domov najlepšo ženo in še pametno po vrhu. Dobro. Potem pojdi in prinesi kotel vode. Pod kotlom zakuri in ga pokri. In ko voda zavre, me vrzi vanjo. Ne, je rekel fant, jaz ne morem, tega ne bom naredil. Boš. In boš kotel najprej pokril, potem pa že lahko pogledaš van. Fantu je bilo tako težko. Vse je postoril. Voda je vrela. A kako naj Mucka vrže vanjo? 3 leta ga je česal in nosil. Imel ga je že kar malo rad. Kaj hočem, že mora tako biti, pravi in Mucka prime in vrže vodo. Pokrije, ko spet pogleda, pa iz kotla vstane deklica, tako lepa, da fant ni mogel verjeti. Mucka je bila zakleta, zdaj jo je pa rešil. Objela ga je in z njim odšla k očetu. Oče je kar zazijal. No, seveda, ti dobiš to našo bajto. A sin mu pravi: Saj ne rabim, oče. Midva imava lepo hišo. Tole lahko pustim onima 2. Kar naj jo imate. Jaz imam vsega dovolj. In sta z deklico odšla nazaj na njen dom in sta še dolgo in srečno živela.